Dobar dan, to je NN Studio. Slovenska vlada ima od tega tedna 20 ministrov. Ekipa Roberta Goloba se je 9 mesecev po volitvah sestavila, kot si je zamislil. Med novimi resorji najbolj neoprijemljivo ime nosi Ministrstvo za solidarno prihodnost. Zakaj ga Slovenija potrebuje? Kaj bo počelo? Zakaj nima v rokah ene od najpomembnejših politik prihodnosti? Zakaj je Levica oziroma bolje rečeno Luka Mesec nad njim že praktično obupal? Z nami v studiju je minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospod minister, še v začetku tega tedna ste bili državni sekretar na Ministrstvu za delo pri Luki Mescu. Danes ste minister za solidarno prihodnost. Imate dva nova državna sekretarja, svojo ekipo. Koliko vas je, koliko vas bo, imate že svoje prostore, kako poteka zdaj to postavljanje povsem novega ministrstva, ki ga doslej pri nas nismo poznali? Ja, v ospredje našega dela dajemo vsebino. Kadrovska slika je jasna in sicer je sestavljena iz treh ministrstev in področji, ki so bili prej pod različnimi resorji. Namen tega resorja je, da v ospredje postavljamo teme, ki so bile zanemarjeni in na ta način tudi potem združujemo zaposlene. Tako da zaposleni prihajajo tako iz Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, iz Ministrstva za okolje in prostor in Ministrstva za zdravje. Tako da to je osnovna ekipa, začeli smo delati takoj s prvim dnevom, tako da delo je v polnem teku. Ne veste pa še, koliko vas bo vseh skupaj na tem ministrstvu dela? Vseh skupaj nas bo okvirnosto. Okvirnosto. Morda, če razčistiva na začetku, tudi to ljudi zanima, zakaj potem Ministrstvo za solidarno prihodnost da koordinator Levice Luka Mesec, ki je bil sprva predviden za to ministersko mesto v tej vladi, je septembra rekel, Ministrstva za solidarno prihodnost ne bo, to sem že povedal, premijeju Golobu, ta je rekel, ni pomembno, kdo kaj govori, zakon o vlade je jasen, takšnega smo sprejeli, takšen je šel skozi tudi na referendumu in potem je ministrstvo vendarle bilo ustanovljeno, zasedli pa ste ga vi. Zakaj torej ta preobrat najprej da, potem ne in potem spet da? Uvodoma ste povedali eno zelo pomembno informacijo in sicer, da sem danes tu minister šele po 8 mesecih. Vmes je bil referendum, 8 mesecev je dolga doba za vlado in za tako pomembne reforme, kot so te v okviru Ministrstva za solidarno prihodnost. Tisto sporočilo je bilo ravno v tej smeri. Mi ne moramo čakati na referendum, ampak želja je bila, da takoj začnemo delati na teh temah. Zato je minister Luka Mesec takrat tudi to izjavil. Zdaj pa, ko je ministrstvo ustanovljeno, lahko tudi v tej obliki nadaljujemo z delom. Takrat se tudi ni vedelo, kakšen bo dejanski rezultat. Ja, ker on je prav izrecno rekel, da ga ne bo. Ne? Tako je rekel Luka Mesec. Je pa dejstvo, ministrstvo ne more delovati brez svojega proračuna, ga že imate, potreben bo rebalans. S koliko sredstev boste razpolagali, ta podatek že imate? Še enkrat, oziroma to sem že kar nekajkrat povedal, gabariti proračuna so jasni. Proračun za leto 2023 in 2024 je določen, celotna znesek javnih izdatkov tudi. Do rebalansa pa lahko ministrstvo koristi postavke, ki so za ta področja znotraj posameznih ministrstev. Torej, ministrstvo proračun že ima, točnega zneska zdaj pa nimam. Lahko vsaj v kakšnih okvirjih govorite, to je vendarle pomemben podatek, najpomembnejši za vsako ministrstvo? Ja, v bistvu vsebine na teh temah se je že planiralo, torej vse, kar je planirano, bo izvedeno in je tudi že vključeno v obstoječ proračun. Ok, točne številke bomo torej očitno izvedeli še nekoliko kasneje. V bistvu ste v ta studio prišli neposredno sestanka pri premijeju Golobu. Kaj je bila tema, kaj ste tam izvedeli, kaj je novega? V bistvu v zvezi s tem svoje politike, svoje načrte boste predstavili tudi na vrhu koalicije, ki bo v sredo. Ja, in točno to je bila tema današnjega sestanka. Z koalicijskim vrhom nadaljujemo naslednji teden in ena izmed tem, ki bo izpostavljena na tem koalicijskem vrhu, je stanovanjska politika. To še enkrat kaže zavezo te vlade,
da nameravamo resno pristopiti k reformi tega področja in končno urediti to zanemarjeno področje, s katerim se država ni ukvarjala zadnjih 30 let. Boste na tem vrhu predstavili časovnico vaših načrtov ali že kaj več? Predstavili bomo prvič analizo stanja, kakšne so dejansko potrebe in pa seveda tudi časovnico vseh ukrepov in predvidenih aktivnosti na tem področju. Sicer pa pokrivate tri ključne politike, stanovansko, dolgotrajno oskrbo, ekonomsko demokracijo in začela bova kar stanovanji. Zdaj konec septembra, 4 mesece nazaj, je vaša stranka Levica, ko je mesec rezal trak ob otvoritvi 400 stanovanj pod Pekarsko gorco v Mariboru, zapisala, citiram, ena od ključnih zavez te vlade je, da bomo do konca leta 2030 zagotovili 20 tisoč novih javnih najemnih stanovanj. Zdaj vi pa ste na ministrskem zaslišanju na parlamentarnem odboru za delo dejali, da boste do konca tega leta vzpostavili sistem, po katerem bi vsako leto zgradili 2000 novih stanovanj, letos pa 1000. Do konca tega mandata, torej, če vam uspe 5000 in potem, če dobite nov mandat, še 8000, ne, čez palec. So te nižje številke trg z realnostjo? Zakaj tako hitro, tako nižji cilji pri teh številkah? Ja, še tako. Stanovanjska politika je bila zadnjih 30 let zanemarjena. Na tem področju v Sloveniji ni bilo narejeno nič. Naš glavni, moj prvi cilj je, da vzpostavimo sistem, ki bo dolgoročen, jasen, predvidljiv za vse. Torej, vzpostaviti moramo sistem, ki bo omogočil redno gradnjo stanovanj in na ta način bo sam trg bolj predvidljiv in tudi število stanovanj bistveno večje in dosegljivo širši populaciji. To je glavni cilj. Številke, ki jih komuniciramo, so realne. Jaz mislim, da je osnova in moja naloga kot minister, da sem realen. Govorimo pa vseeno o konkretnih številkah in o konkretnih korakih naprej. Torej o večjih številkah, kot je bilo narejeno v zadnjih 30 letih. Še enkrat je pa, osnova je, da končno uredimo sistem in to področje in da vzpostavimo sistem, ki bo dolgoročen, jasen in predvidljiv. Kako pa si predstavljate morda malo bolj konkretno ta sistem, ki bo omogočal 2000 na leto in za kakšno stanovanje bo tu pravzaprav šlo? Govorimo, hrbtenica naše stanovanske politike mora ostati republiški stanovanski sklad. Tako si tudi predstavljamo. Okrepiti moramo tiste stvari, ki so dobre in predvsem postaviti določene regulative. Stanovanja bodo pa dostopna vsem. Govorimo o javnih, neprofitnih, najemnih stanovanjih. Z večjim številom teh stanovanj bodo pa seveda dostopna vsem, tudi srednjemu sloju in podobno. Ko ste govorili tudi na zaslišanju na odboru, bomo zgradili. Kdo konkretno bo zdaj gradil ta stanovanja? Kdo bodo investitorji? Kakšna bo konkretna vloga vašega ministrstva pri tem? Vloga ministrstva je jasna. Mi smo tisti, ki postavimo sistem, torej zakonodajni okvir gradnje, kako bodo ta stanovanja se gradila in pa celoten regulativni okvir za področje stanovanjske politike. Bomo, govorim kot družba, gradili bo tako republiški stanovanjski sklad, neprofitne organizacije lahko in podobno. Torej, širši spekter. Naša naloga je, da pogledamo trenutno celotno področje, analizo smo že opravili in na podlagi tega poskušamo vključiti vse deležnike in vse akterje, ki so na tem področju in skupaj zastaviti jasne cilje, te smo in kako lahko do njih pridemo. Kaj pa zasebni investitorji so vključeni v te načrte ali je to ločeno? Seveda bodo lahko sodelovali tudi zasebni investitorji. Kje pa se bodo gradila ta stanovanja, le v Ljubljani, nekaterih večjih mestih ali povsod po Sloveniji tudi na podeželju? Podeželje je tudi pomembno področje, ne samo stanovanja. Seveda je večji manko stanovanj v mestih, tako da v prvi fazi bomo naslovili ta. Ampak fond stanovanj in angažma in aktivacija teh je tudi nekaj, kar moramo nasloviti na podeželju. Vemo, da imamo na podeželju veliko hiš, ki so tudi večje, tako da so tudi ideje, tudi prazne, kako bi lahko z določenimi ali subvencijami ali pomočjo pomagali pri preureditvi hiš,
da bi bila dodatna stanovanja, ki bi se potem lahko dajala v najem. Omenjali ste tudi velik potencial praznih stanovanj. Ne? Ali zdaj sploh vemo, koliko jih je? Ne? Ker tu so bile tudi ocene različne. Morda za začetek potrebujete verjetno ta osnovni podatek, da sploh veste, koliko jih je. Ja, v bistvu, ko smo opravljali osnovno analizo, smo ugotovili, da je že sami vhodni podatki so slabi. Tako da to je tudi eno izmed področji, ki ga bo treba urediti, ker bo bistveno lažje načrtovati dolgoročne politike. Okvirne ocene so, koliko stanovanj manjka, tako da na podlagi tega gradimo politiko. Ampak vaša stranka Levica je pred volitvami lani ocenjevala, govorila, da je praznih stanovanj 175 tisoč. Jih je več, jih je manj? Ne, to so ocene, ki so trenutno. Ja. In tudi po mnenju vašega ministrstva. Ali se boste ukvarjali denimo tudi s kreditno sposobnostjo mladih? Ne? Ker se je minimalna plača tako zvišala za 100 evrov neto, je zdaj kreditna sposobnost še manjša. Luka Mesec že v bistvu javno pritiska na Banko Slovenije, da spremeni pravila oziroma pogoje. Ali bo ta del tudi stvar vašega ministrstva ali bo to stvar ministrstva za delo? Glavna naloga našega ministrstva je ravno vzpostavitev sistema, ki bo omogočal večjo predvidljivost. Ta stvar ostaja v okviru ministrstva za delo, ampak stanovanjska politika je zelo široko področje. Tu bo mogla sodelovati cela vlada, ne samo naše ministrstvo. V tej smeri smo imeli tudi današnji sestanek pri predsedniku vlade in ravno zaradi tega je tudi stanovanjska politika na slednji teden na koalicijskem vrhu. To je ena izmed prioritet vlade. Sami ne bomo mogli narediti korak naprej, tu mislim kot ministrstvo. Mi smo tisti, ki bomo koordinirali delo. Je pa tu pomembno sodelovanje vseh ministrstev in glede na odzive, verjamem, da bo tudi tako. Pa boste spodbujali najemniška ali lastniška stanovanja in kako? Bo kje tu poudarek, prioriteta? Kot rečeno, naš glavni namen je povečati sklad javnih neprofitnih stanovanj, da bodo dosegljiva širši populaciji. Sam tudi menim, da je izbira za najem legitimna. Na žalost, v trenutnem stanju, v kateri smo v Sloveniji, so marsikdo pahnjen v tudi nakup ali kaj podobnega. Vemo, da so cene najemnin nore, tudi na kvadratni meter. Naprimer v bližnjem mestu Dunaju je cena najemnine 7 evrov na kvadratni meter. Pri nas se giblje pa tudi okrog 15 evrov. Torej, malo še enkrat toliko. In naš cilj je ravno to, da z sistemom, dodatno gradnjo, znižamo samo najemnino in radi bi se približali cilju 7 evrov na kvadratni meter. Zdaj tega novega sistema verjetno pred prihodnjim letom ne bo, vsaj ne bo, bom rekel, začel še delovati. Kaj pa kratkoročni ukrepi za letos? Morda tu ste omenjali ureditev razmer tudi na najemniškem, na trgu najemniških stanovanj, glede najemnih pogodb in tako naprej. Kakšni so tukaj vaši konkretni načrti? Ja, v prvi točki moramo zdaj podpreti vse investicije, ki so v teku in ki jih je tudi Republiški stanovanjski sklad že zagnal in ki jih bo zagnal v prihodnjih dveh letih. Ne? To je prvi korak, ki ga lahko naredimo, da se stanovanja začnejo graditi takoj. Vemo pa, da ko govorimo o stanovanjski politiki in temu, je to, bom dal eno primerjavo, tanker, ki ga moramo pravilno usmeriti, da bo šel v pravo smer. Na drugem področju je pa ena velikih težav tudi špekulativna raba stanovanj. Torej, za neke nestanovanske namene in podobno. In to je tudi točka, ki jo moramo narediti, delovati v smeri spodbujanja najema, spodbujanja dolgoročnega najema, torej tudi strani tistih, ki imajo več stanovanj, tako da imamo v planu tudi na tom področju priprav zakonodajo, ki bi šla v tej smeri spodbujanja dolgoročnega najema. Ker vidite, pač, kot sem razumel iz zaslišanja, problemu teh kratkoročnih najemnih, ki so v zadnjih letih v bistvu kar poskočili. Ne? Pa gre za ne povsem dobro reguliran trg. Če... Prvič, ne dobro reguliran trg, drugič imamo pa zelo velik manjko stanovanj. Jaz mislim, da si kot družba vsi želimo, da ima vsak posameznik, posameznica svoj dom, prostor, kateremu reče dom, tako da mislim, da mora biti to v spredju zasledovanja ciljev vlade.
Samo še to, glede stanovanj, malo za občutek, če se je prej na Ministrstvu za okolje in prostor stanovansko politiko ukvarjalo 5 zaposlenih, koliko se jih bo pri vas ukvarjalo s tem? Mislim, ni samo število zaposlenih pomembno. Pomembno je, da tudi vemo, kaj hočemo. Seveda bomo ojačali število zaposlenih na področju stanovanj, ampak še enkrat v okviru kadrovskega načrta, ki je bil že sprejet. Verjetno je vam bolj pomembno to, da je zdaj to na ministerskem nivoju oziroma, da ima pač ta stvar svoj resor in da je s tem dobiva na veljavi. Drugič, da imamo jasno vizijo in tretjič, da se vlada jasno zaveže k temu, da bomo naredili korak naprej. Če greva k drugi, tudi zelo pomembni temi, v kateri se pogovarjamo zdaj že desetletja, pa v bistvu ni bilo resnejših premikov, dolgotrajna oskrba. Zakon prejšnje vlade oziroma določene roke ste zamaknili za eno leto, zato ste dobili tudi podporo volivcev na referendumu. S 1.1.2024 pravite, da se mora zakon o dolgotrajni oskrbi začeti uporabljati. Bo to nov zakon, kar boste zdaj vi pripravili, ali boste popravili starega, kdaj bo pripravljen in kaj bo v njem pisalo? Ja, nova zakonodaja na tem področju moramo sprejeti v prvi polovici letošnjega leta in zakon o dolgotrajni oskrbi se mora začeti izvajati s 1.1.24. To je bila naša zaveza, to je tudi tisto, kar so volivci in volivke potrdili na referendumu. Vemo, da živimo v družbi, ki je starajoča, da so stiske starejših vedno večje, tako da je naša naloga, da poskrbimo za njih, da jim nudimo ustrezne storitve in zapišemo zakon na ta način, da bo tudi izvedljiv. Torej ne, da bo nekaj samo lepo zgledano na papirju, ampak da bo imelo realne učinke na življenje ljudi. A bo to nov zakon, novo besedilo ali boste pač spreminjali tistega, ki v bistvu zdaj velja zdaj in je zamaknen za eno leto? Ja, ustanovili bomo delovno skupino, pred priprave so že stekle, tako da je jasno, kaj hočemo narediti, ampak dolgotrajna oskrba je zelo široko polje. V to moramo vključiti vse deležnike in vse, ki se jih tiče, tako da bomo skupaj z njimi prišli do zaključka ali nov zakon ali novelacija obstoječega. Naš cilj je, da s prvim se začne izvajati dolgotrajno oskrbo. Razumem, da torej ta odločitev še ni bila sprejeta, ampak a bo tudi tu treba upraviti pri dolgotrajni oskrbi še eno analizo? Veliko jih je bilo že upravljenih, tudi zakonskih predlogov je bilo že na desetine, ne? Slika je čisto jasna. Mi vemo, kakšne so potrebe in katere korake moramo narediti. Obstoječ zakon ni bil izvedljiv. To so povedali vsi deležniki, ki so bili vključeni v in ki so vključeni v dolgotrajno oskrbo. Ravno zaradi tega je bil ta zamik. Tako da niso potrebne dodatne analize, vse analize so upravljene, mi moramo samo dolgotrajno oskrbo spraviti v življenje. Dobro, seveda govorili ste v tem smislu pri dolgotrajni oskrbi tudi o sistemskem financiranju, kako je pomembno. Koliko sredstev je to? Vam jih je finančno ministrstvo že zagotovilo? So ti pogovori že stekli? Smo v pogovorih. Verjamem in vem, da bomo najdli rešitev. To je bila tudi ena glavna pomankljivost obstoječega zakona, da način financiranja ni bil določen, tako da to je točka, ki jo bomo zagotovili. Ja, pa tudi vse prejšnje vlade in koalicije, ki so se lotevale vprašanja dolgotrajne oskrbe, so se potem vedno razletele, če tako rečem, pri vprašanju financiranja, tudi zaradi tistega novega prispevka, ne, ki ga je v bistvu nekako že nakazala, napovedala prejšnja vlada, ampak tudi to so pa oni zamaknili na 2025. Kaj zdaj s tem novim prispevkom? Ga bomo plačevali potem zavarovanci za dolgotrajno oskrbo, torej mi vsi? Bo progresiven, torej tisti, ki zasluži manj, plača manj, tisti, ki zasluži več, seveda več in kdaj bi ga potem začeli plačevati, če bo? Ja, tako. Jaz mislim, da se moramo vsi zavedati, v kateri situaciji smo kot družba. Menim, da rabimo nek nov družbeni dogovor, v spredje postaviti tiste skupine, ki rabijo podporo in med njimi so zagotovo tudi starejši. Če bomo na koncu skupaj z vlado in ministrstvom za finance prišli do zaključka, da bo potreben prispevek, mislim, da je to tudi v redu. Ravno iz tega točka, ker je naša naloga, da mi kot družba poskrbimo za najbolj ranljive in med najbolj ranljivimi so tudi starejši. Seveda pa
prispevek po zmožnostih. Ampak vi kot minister za solidarno prihodnost ste za tak prispevek ali niste? Zakaj se boste zavzemali v teh pogovorih, ki jih boste imeli? Jaz se bom zavzemal za sistem, ki bo nudil čim več kvalitetnih in dobrih storitev za tiste, ki pomoč potrebujejo. Uh-huh. Torej za vse, ne glede na njihov ekonomski status. Mislim, da mora biti to naš cilj, da bo sistem, ki bo izvedljiv, ki bo dostopen vsem in ki bo tudi jasen. Zdaj vemo, da je, bom rekel, kar poplava določenih storitev, ki se izključujejo, pa se ne izključujejo in mislim, da je ravno to tista točka, ki jo moramo narediti korak naprej. Seveda bodo za to potrebna sredstva, kje in kako jih bomo najdel, pa se bomo pogovarjali z ministrstvom za finance. Ja, razumem, da je ta prispevek tako občutljiva tema, da se o njej še ne morete opredeliti. Kaj pa bomo za to dobili, če bo ta prispevek oziroma če bo kakršnokoli drugačno sistemsko financiranje, kot pravite? Bo to oskrba v domovih? Vemo, da je precej velik problem s kadri in tudi visokimi cenami oskrbnin. Ali boste morda bolj spodbujali dolgotrajno oskrbo na domu? Vse je tisto, kar moramo nasloviti. Prvo je institucionalna oskrba. V fazi smo tudi gradnje več domov za starejše. Še toliko bolj pomembna je pa tudi pomoč na domu. Jaz verjamem v to, da mora biti naš cilj, da vsak posameznik in posameznica, ki želi ostati doma, da jo omogočimo, da čim dlje ostane doma in v okolju, v katerem se počuti dobro. Tako da en izmed pomembnih korakov, ki jih vidim, je ravno ojačanje področja pomoči na domu. Kako pa boste reševali kadrovske težave v domovih? Vaš tovariš iz Levice, Miha Kordiš, je na odboru govoril više plače. Seveda, te so res nizke, ne včasih, ko gledam malo številke, celo sramotno nizke za delo, ki ga upravljajo zelo odgovorno, skrbijo za naše starše in stare starše. Ampak razmere in trendi na trgu dela pa se spreminjajo. Ne? Problem bo verjetno treba nasloviti širše. Ja, to je težava, ki je zelo velika, s katero sem se srečal že kot državni sekretar na ministrstvu za delo. Tam sem tudi ustanovil delovno skupino, ker me je zanimalo več stvari. Prvič, ne samo kakšno je trenutno stanje, ampak kakšne so projekcije. Uh-huh. Meni je zelo pomembna ta dolgoročna vizija. Tako da smo naredili projekcijo do 2030 in se slika zelo jasno kaže, da če ne bomo nič naredili na tem področju, se bo področje dolgotrajne oskrbe zelo težko izvajalo. Uh-huh. Tako da eden izmed prvih ukrepov Ministrstva za solidarno prihodnost v prihodnjih mesecih bo tudi interventni zakon, ki bo naslavljal ravno področje kadrovske problematike na področju socialnega varstva. V katero smer bo šel? Bomo več ukrepov. Poskusili še več, ne vem, recimo tujcev pridobiti, ki še želijo delati. Več ukrepov rabimo, tako kratkoročnih kot dolgoročnih. Moramo pogledati, prvič, plače so zelo pomemben element. Ne? Plače so apsolutno prenizke za delo, ki ga opravljajo. Druga točka je tudi področje izobraževanja. Glede na to, da smo starojača populacija, bodo potrebe po teh kadrih naraščale. Tako da ne moramo reševati samo trenutne situacije, ampak jaz hočem, da rešimo situacijo za vso prihodnost. Torej bo potrebno tako angažma na področju šolstva in vsega ostalega. Dobro, še tretje področje vašega resorja, to je ekonomska demokracija, spodbujanje soupravljanja in lastništva zaposlenih v podjetjih, da so torej po tej logiki zagotovo deleženi tudi pri dobičku. Če je zdaj v desni opoziciji, so vas provocirali, zakaj tega ne naredite v državnih podjetjih, če je to prihodnost, seveda odgovorite na to, če želite, ampak povejte nam prosim predvsem to, kako bi to reševalo trenutne izzive slovenskih podjetij, ki predvsem ne najdejo ustreznih kadrov med drugim. Ja, v prvi točki bi pa tu poudaril, da govorimo o modelu, ki je prisoten v tujini že zelo dolgo časa. V Ameriki že več kot 50 let. Govorite o sistemu ESOP, ne? Govorimo o sistemu ESOP. V Ameriki je prisoten že več kot 50 let, 10% podjetij je organizirano na ta način in tam se jasno kaže, da so ta podjetja boljša stališča trdoživosti, tudi delovnih razmer in podobnega. Ta podjetja niso propadala v obdobju raznih kriz. Po drugi strani je to en vidik, po drugi strani pa hočemo dati tudi tistim, ki hočejo iti po tej smeri,
to možnost. Govorimo tudi o podjetjih, ki so trenutno v družinski lasti ali česa. Ne? Torej, ta možnost že obstaja, ne? Čeprav razumem. Obstaja, ampak je bistveno bolj otežena, birokratsko in podobno. Tako da mislim, da je to ena izmed poti v bolj demokratično družbo. In to je, jaz mislim, da so tri teme, ki mogoče na prvi vidik delujejo zelo različne, na nek način zelo podobne oziroma med seboj povezane. V ospredje postavljamo ljudi, kvaliteto življenja ljudi in pa omogoči dostopnost za vse vsem. Kaj pa bi to za zaposlene pomenilo, recimo, ko bi se podjetje znašlo v težavah? Seveda potem si zaposleni pomagajo tudi pri reševanju podjetja. Zdaj pa k pomembnemu vprašanju prihodnosti, ki pa ga vaše ministrstvo ne pokriva. Namreč, ko sem malo gledal, kako je z ministrstvi za prihodnost drugod po svetu, ne, sem videl, da v bistvu tu prednjači Švedska, ki se s temi vprašanji na vladni ravni ukvarja že več desetletij v bistvu. In na Švedskem pravijo, takole, vsaka država bi morala imeti ministrstvo za prihodnost, ker politiki se odzivajo na stvari, ki se že dogajajo, potem pa je že prepozno, v bistvu v tistem trenutku. Tudi nekatere druge vlade imajo ministre oziroma posebne komisarje, ki se ukvarjajo s prihodnjimi generacijami, denimo Izrael, Kanada, Wales, ampak vsi imajo nekaj skupnega, ne? Da prioritetno pokrivajo podnebno politiko, denimo kako zmanjšati porabo fosilnih goriv, ogljični vtis. Zakaj Levica ni ustrajala, da bi bila tudi ta politika na vašem ministrstvu, vendar le bil to pomemben del programa Levice pred zadnjimi volitvami, vi pa ste potem to prepustili Svobodi in novemu ministru za okolje, podnebje in energijo? Ja, podnebna politika je tudi ena pomembnih točk, ki je bilo ta vlada naslavljala in rabi tudi ločeno ministrstvo. Zato je bila tudi na tistem področju reorganizacija ministrstev. Sam verjamem v ekipno delo. Kot sem povedal, tudi na področju, ki ga sam pokrivam, verjamem v sodelovanje z ostalimi ministrstvi, ker le tako bomo naredili lahko korake naprej na področju, ki so pomembni za družbo. Tako da tudi Ministrstvo za solidarno prihodnost se bo zagotovo vključevalo v področje podnebja. Med drugim to lahko naredimo tudi z našimi pristopi pri delu, predvsem, ko govorimo o področju stanovanj, trajnostne gradnje in podobnega. Tako da jaz mislim, da je podnebna problematika tista, ki mora biti upletena vse, kar delamo kot vlada. Ampak nosilec te politike pa vendarle ministrstvo, ki pokriva tudi energetiko. Ne? Nad tem so mnogi dvigovali obrviče. Greva še malo k vaši stranki, kar 4 leta ste bili generalni sekretar Levice, torej formalno glavni operativec stranke. V bistvu ste zadovoljni z njeno vlogo v koaliciji Roberta Goloba. Pogosto je videti v precej podrejenem položaju. Na zadnje ta teden, ko so vaši poslanci kljub nestrinjanju zakonom o finančni upravi Svobodi dali glasove za, češ ne odloči ustavno sodišče. Ne? SD je ustrajala do konca in bila vzdržana, Levica pa si je premislila. Zakaj? Levica je trden član obstoječe koalicije. Verjamemo v zaveze, ki smo jih dali. Verjamemo, da lahko izpeljemo veliko naših programskih točk. Smo pa seveda stranka, ki rada tudi diskutira. Jaz mislim, da nasprotujoča si mnenja niso nikoli nič slabega, ampak so celo nekaj dobrega, ker takrat to omogoči možnost pogovora in pa skupnega iskanja boljših ciljev. Ja, ampak nekako, če pomislim, kaj bi bilo, če bi prejšnja vlada, ki jo vodil SDS, v državni zbor prinesla zakon, ki omogoča tajno sledenje finančni upravi, kaj bi takrat govorili poslanci Levice, ki so zdaj, ko je bilo treba zbrati 46 glasov po vetu državnega sveta, pa pritisnili tipko za, pa vemo, da so imeli precej pomislekov. Ne? Seveda za zavezo, da se bo člen preverilo na ustavnem sodišču. Ja. Ste tudi ustanovitelj inštituta 8. marec, iz njega ste se umaknili, ko ste odšli na vladno funkcijo. Ta teden je bila direktorica inštituta Nika Kovač kritična do ministra Luke Mesca zaradi njegove izjave, kako danes najbogatejši največ delajo, da včasih ni bilo tako. Takole je rekla, citiram, osnova delovanja ministra bi moralo biti zavedanje, da razrednega položaja v družbi ne determinira količina našega dela, njegova prioriteta pa skrb za tiste, ki komaj preživijo. Konec citata. V kakšnih odnosih ste vi z Niko Kovač? Na kakšen način bo to, da ste si blizu s to civilno družbeno organizacijo vplivalo na vaše delo kot minister? Se boste recimo posvetovali z Niko Kovač?
Jaz sem aktiven že celo svoje življenje. Če greste pogledati moj življenjepis, boste videli, da sem zelo dolgo deloval na področju civilno-družbenega angažmaja. Verjamem, da se mora vsak prebivalec in prebivalka Slovenije angažirati, povedati svoje mnenje in po svojih zmožnostih sodelovati pri odločitvah, ki jih sprejemamo kot država. Sem že parkrat povedal, pa bi še enkrat. Sam verjamem v ekipno delo in verjamem v informirano delo. Posvetoval se bom zelo široko, ker so mi vse informacije, ki jih dobim za področja, ki jih pokrivam, pomembne. Ne bom izključeval in verjamem v ta način dela, torej dialoga in skupnega doseganja ciljev. In torej se boste posvetovali očitno tudi z gospod Niko Kovač oziroma z inštitutom. Kdo pa vam je bližje, Luka Mesec ali Nika Kovač? Mislim, oba sta mi blizu. Vsi, ki so aktivni na političnem področju, so mi blizu. Še enkrat verjamem v izmenjavo mnenj, pogovore in dialog. In bomo videli, kaj bodo ti pogovori prinesli pri delu vašega ministrstva za solidarno prihodnost. Gospod minister Simon Maljevac, najlepša hvala, da ste bili gost ene. Hvala za vabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse pretekle vdaje ene na studio najdete na naši spletni strani, pa tudi na portalu YouTube. Iz studija pa le še lep pozdrav in nasvidenje.